In kot smo napovedali v totem studiu, gospod Ranko Šmigoc, dobro jutro. Dobro jutro. Najprej hvala lepa za pecivo, se vidi, pač tu je neki šlif, bom rekel, ne. Vedno je to nivo, kot pravijo, se spreminja v podjetjih, ki jih vodite, tako da. Razen tlakovci so pokljeni na glavnem trgu, ne. Zdaj mnogi to povezujejo z novo avtobusno linijo G5, ampak verjetno to ni povezano, ne. Malo težko, če lahko gasilci vozijo za svojimi cisternami, bolj mislim, da avtobus ni tukaj kriv. Ja, res je. Ampak drugače G5, ko smo omenili, se je super prijemlja ta linija, ne? Veseli, ponosni, zadovoljni. To je bila želja mesta. Uresničili smo to, kar smo se načrtovali skupaj z občani, ki so tudi pojasnili te svoje želje na anketah, ki smo jih upravljali. In tako kot je danes videti, G5 močno namestila bivšo linijo 8, ki smo jo ukinili. Imamo več kot 25, skoraj 30% več potnikov na tej liniji in mislim, da šele začenjamo to sezono. No, odlično. In zdaj, ko smo že omenili sezona, besedo sezona, zdaj, ko zjutraj postaja vedno bolj hladno, ko že malo zadiši, ko se že pojavi slana, ko že vidimo belo, zimska sezona na Pohorju. Jaz mislim, da v Framu je več, tam pa morjo, slane, tudi Mariboru še ni bilo, ampak verjamem, ampak na Pohorju marele že pridno rastejo, kar pomeni tudi v bistvu, da je zaključek poletja, jeseni že praktično na polovico mimo. In na Pohorju pridno delamo. Ekipe, ki so v Marpromu zadolžene za pripravo smučarskih prog in pa seveda kompletne žičniške infrastrukture, so polno na delu. V teh dneh zaključujemo najbolj zahtevni del tudi rednih periodičnih pregledov na krožno-kabinski žičnici. Ta traja zdaj že drugi mesec, ampak gre za najbolj zahtevne stebre, to se pravi na najvišji klančini in tudi to se zdaj zaključuje, tako da potem pa še pride v preglede tudi piskar v celoti in pripravlja se tudi že topovi za postavitev in pa vse ostalo, kar je potrebno, da bomo ready to go, ko bo seveda prvi pogoj. Ja, absolutno. Zdaj, nekaj se je govorilo tudi, pa mogoče najboljše, da kar iz prve roke to zdaj izvemo, mogoče je v načrtih tudi, vemo, pač ko pogledamo romantično nazaj v zgodovino, se spomnimo na Videc, se spomnimo na Partizanko, se spomnimo na te proge, ki so omogočale smučanje samo res vsake toliko, ko so res bili pogoji. Ključna težava je tukaj izključno vodni vir in definitivno smo to v Marpromu že v preteklosti tudi zaznali, tako da nič novega. Dejstvo pa je, da smo pa zdaj k temu resno pristopili, pripravljajo se podlage za projektiranje novega zajetja, dokaj dokončno, pravzaprav smo že dorekli lokacije tudi na Videcu in to pomeni v bistvu novo vodno zajetje za cirka 35,000 kubiki kapacitete, ki bi nam zagotovila seveda točno to, kar govorimo, da obudimo nazaj te dobre proge, ki trenutno nimajo pogoja za umetno zasneževanje, predvsem Videc, Partizanka, tudi stolp povezava, torej potem s Slemenom in pa v dolino. Ja, upajmo, da se bo zgodilo, da bomo lahko otrokom tudi dejansko ne samo po travi, ko gremo mimo peš, ne bo kazali, ja, tu pa je ata včasih smučal, ne, ampak da bomo lahko res dejansko jih kdaj tja peljali. Ok, in potem, kako ste pa zadovoljni za poletno sezono v bistvu? Letošnja poletna sezona je velika prelomnica v zgodovini Marproma, saj smo v preteklosti na tem področju bili dokaj šibki. Pohorje 365, ki izvira iz tega projekta lanskoletnega uspešno zaključenega za Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, je rezultiralo določene nastavke, ki pa jih seveda treba zdaj realizirati. Torej, začeli smo seveda z predvsem žičniško infrastrukturo, ki nam je na Ruški pomagala, predvsem potem, da smo razvili še dodatne proge. Imamo novo Amerikanko, konkretno nova proga, ki je bila letošnjo leto dobro obiskana, prav tako gorske gokarde se prijemajo. Res, da je to skupaj svežo, delali smo tisti kanal malo bolj dolgo, tako da so ljudje včasih se spraševali, ali bo to slab, ali bo kanal, ampak da je tako daleč, da smo ga naredili, ampak za Zorbing prepozno, je pa začetek sankaške sezone odličen in tukaj pričakujemo, da bo letošnjo zimo veliko veselje, ker je kanal narejen izključno za to, prav tako seveda so še pa druge atrakcije in naslednjo leto nadaljujemo s tem, ker je ključno pomembno, da v bistvu Maribor in pa Pohorje predvsem postane odvisno zimske sezone in to do zdaj ni bilo mogoče. Tudi letošnjo leto še ni postreglo za tako fantastičnimi številkami, ampak tukaj je še cel kup nastavkov na turizmu, predvsem za Kočami, ki so še šibka točka in pa z novimi adrenalinskimi dogodivščinami, ki jih pripravljamo za naslednje leto. No, super, zdaj, da ne bi preveč izdajali, ampak smo pa veseli, da se in skrajni čas je bil, da se začne razvijati tudi v tej smeri. Vem, da ima Maribor oziroma da imate pri Marpromu težave, ki so kar unikatne, verjetno glede na ostale centre in njihovo gradnjo infrastrukture, ampak pustiva to ob strani, dejstvo je, da se razvija, da gre naprej in to je super in samo tako dalje.
Okay, zdaj smo Marprom obdelali, zdaj še moram vprašati, športni objekti, vse štima? Na športnih objektih seveda je ekipa vedno prisotna pri stvari in seveda tudi vsi zadnji dogodki v mestu, konkretno, ki so nas zaskrbeli, vse skupaj so na nek način nas tudi povezali, smo popolno podpiramo kolege iz Škofijske gimnazije. Želimo to zadevo tudi na nek način pomagati, tako da se preusmerjajo tudi termini na nas. To so resne stvari in tudi v upravljalci športne infrastrukture se zavedamo tega, kako zahtevno je. Tudi sami smo izpostavljeni temu, tudi naši športni objekti so na nek način tudi že v določeni starosti, ampak ne glede na to redno vzdržujemo, preverjamo in tudi v bistvu, še posebej smo zdaj ponovno v bistvu prevetrili vse stanja vseh naših objektov zato, ker si ne želimo, da bi se kaj takega ponovilo. Ja, ker to je bilo res katastrofa in na srečo res ni bilo takrat nobenega. Tukaj, res veliko sreča. Ja. Tako da to se recimo ne more zgoditi v dvorani Tabor, ker je zdaj novo kegljišče, da bi zaradi teže pa kugel pa tega ne. Jaz mislim, da ne. Mi smo naredili tam novi knauf je gor, tako da jaz mislim, da knauf je sigurno knauf pa prime, tako da ni problema. Ne, ampak kegljišče pa je res super moderno in vrhunsko. Ne? Zelo ponosni, res je dobro. Vse na koncu je to podporila tudi mestna občina Maribor in to kegljišče je res sodobno in smo ga tudi že preizkušali, sicer jaz večkrat v Bandegu pa v kegle, ampak tisti, ki pa so pravi, so pa to pokazali in ravno v torek imamo otvoritev tega velikega tekmovanja, ki se bo zgodilo, mislim, da v sredo, gre za mednarodno evropsko tekmo in bo tudi precej zanimivo, tako da vabljeni seveda. No, super, bomo seveda tudi o tem poročali, bi pa samo preden naredimo en manjši premor in se lotimo še ene izjemno pomembne teme, samo vprašal, ker vemo na otvoritvi sta z županom kegljala, ali res drži, da se je bilo treba pustiti? Ne, to je informacija. Vemo, da je naš župan zelo športni tip, ampak ne glede na to bi vrgo, če bi lahko v polno, samo mi je nekam v levo neslo. Pa ja, kaj če se zgodi. Torej, Ranko Šmigoc je naš gost, danes jutraj nadaljujemo, takoj potem. 8 čez 8 v tem studiu še vedno gostimo našega multidirektorja. Je tako vredo multidirektor, gospod Šmigoc? Ne. Če ne vem, kaj ne reči. Okay. Rekli, ja, okay. Izjemno zaposleni Ranko je v tem studiu in še o eni stvari moramo govoriti in sicer o garažni hiši, ki je praktično v središču mesta. Govorimo o garažni hiši Lent, ima seveda tudi novo ime in pa cenik, ki ga mirne duše lahko označimo za najugodnejšega v središču mesta. Res je, zelo sem vesel, da ste me to vprašali po vseh teh zahtevnih temah predtem. Zdaj smo prav dobro prišli na pravo. In to je to, res smo ponosni. Mestne nepremičnine, zahvaljujoč seveda javnemu holdingu Maribor in pa seveda tudi vsem podpornikom tudi mestne občine Maribor in pa z željem in prizadevanjem, ki smo imeli v zadnjih 2 letih, 3, ki so bile vezane na sodni spor z bivšo lastnica, so obrodili to, da imamo trenutno, a pa rečemo zdaj končno to hišo, ki je na nek način ne zgolj samo garažna hiša, ki ni zgolj samo trgovska hiša, ki je v bistvu neko jedro mesta in na njem se srečujejo tako tržnične površine, kako tudi v bistvu trgovske površine, kako tudi je to vhod v staro mestno jedro, pravzaprav najboljša garažna hiša, moram se pohvaliti, brez robnikov, imamo praktično dostop 1, 2, 3 na Lentu, torej za vse tiste pozno utrujene, imajo zelo kratki korak do garaže, tudi za prespat, če ne drugače v avtu, skratka, vse je tudi dobro namerno in dejansko pogoji so dobri. Kar se tiče pa starega mestnega jedra, pa dejansko tudi turistično gledano, če si danes opazujem to stanje registrske tablice, kaže tudi, da veliko tujcev že prihaja k nam in dejansko cenik je bil pripravljen v ta namen, da se garažna hiša napolni in da postane v bistvu tudi vitalna in da poveže potem tudi tržnica in pa seveda mestni paviljon in pa vse vsebine, ki jih imamo na tem koncu. Ja, definitivno, ker tam se odpre vse, najprej seveda ta naš čudovit prenovljeni Lent, si praktično tam, takoj stopiš ven, buf si noter, je tržnica, je ne nazadnje potem tam vojašniški trg, je potem seveda tu naprej gor staro mestno jedro, tako da strateško gledano je res izjemno pozicionirana. Ima pa tudi eno zanimivo ponudbo, oziroma več zanimivih ponudb ste dali v program te garažne hiše. Torej, zavedajoč se tega, da je garažna hiša bila pred našim prevzetjem pravzaprav prazna, težko komentiram, zakaj je bivša lastnica imela takšno politiko, ampak najbolj pomembno seveda je, da je bilo to treba dati na zemljevid, da je bilo nekaj časa potrebnega, da smo Mariborčanom in pa seveda obiskovalcem znali pokazati, kje to sploh je. Zdaj so te table na nek način dosegle svoj rezultat in garažna hiša je praktično polna, absolutno vsaj z najemniki. Mi smo že
že več kot skoraj blizu 200 najemnikov, sklenili smo pogodbe, tako da to je dobro. Res pa je, da še veliko prostora, predvsem za dnevno parkiranje, tisto urno parkiranje. Paketi, ki smo jih dali ven, seveda so bili za mesečni najem med tednom, med ponedeljkom in petkom od 7 do 22 ure, je ta paket 60 €, kar je res ugodna cena. Potem imamo paket L, ki je v bistvu 24/7, pomeni v bistvu neomejeno parkiranje, 70 € na mesec. Potem imamo tukaj še za bralnice poseben paket, ki se seveda ga že pridoma izkoristili za 40 €. Imamo pa en zanimiv paket, ki pa je povezan predvsem z Lentom, z kulturno četrtjo Minoriti, tudi s Slovenskim narodnim gledališčem, UGM in podobno vsem tem okoljem. Je pa nočni paket, ki je od 18 do 7 ure vse dni v leto in praktično stane samo 30 €, kar pomeni za 30 € na mesec, ne rabiš razmišljati, kje boš parkiral, ko greš večer ven ali kaj popiti ali si nekako predstavo ali nekakšen dogodek. Skratka, mislim, da je to dobra ponudba. Imamo pa še tudi zanimivo ponudbo paketov zakupov parkirnih ur, ki pa jih do zdaj ljudje niso kaj dosti še uporabljali. To pomeni, da pri 20 urah, recimo, redna ura stane 1,3 € čez dan. Če kupiš 20 ur na kartico, kar lahko naložiš, stane že 1,2. Če kupiš 50 ur, je stane 1,1, pri 100 urah pa celo 1 €, kar pomeni v bistvu, da se na zakupu v bistvu lahko tudi še dodatno izboljšaš svojo ekonomsko. Ja, definitivno, ne? Ker zdaj, če tako gledamo, recimo tudi, če ne greš, to je zelo smiselno. Če ne greš vsak dan v mesto, ampak samo vsake toliko in potem ne vem, še nikoli ne veš, ok, danes bom pa zvečer, pa bolj dolgo, kakorkoli, si naložiš in samo klik. Točno, je pa tudi seveda na drugi strani pomembno povedati, da smo posodobili to garažno hišo z vidika plačilnih instrumentov, da je v času našega prevzema delovala zgolj sama gotovina, da smo to zdaj zelo presegli, da imamo 2 terminala za plačilo z bančnimi karticami, da smo razvili tudi Easy Park aplikacije, je v testirane v ponedeljek, torej bo končana, torej bo možno plačevati tudi z Easy Parkom. To so v bistvu dve veliki močni situaciji, ker enostavlja zadevo, da ljudje, ki prihajajo, lahko potem to enostavno tudi uporabljajo. Dodatno pa seveda smo naredili že veliko posegov tudi v garaži, posodobili smo razsvetljavo, smo šli klasične v LED razsvetljavo, garaža je bolj prijazna za obiskovalce, imamo tudi vhodne čitalce, ki so bili do zdaj v okvari, da smo to skupaj zamenjali, da lahko seveda po 22 uri, ko je garažna hiša zaprta, ljudje bolj varno vstopajo z seveda svojo kartico ali listkom, ki ga imajo od parkiranja in je to zavarovano. Potem imamo seveda tukaj pa še v planu zdaj dodatno barvanje, pa še hkrati tudi menjavo tlaka v prvi etaži, zato ker je mislim potreben, predvsem potem, ker je precej razpokan in želimo zaščititi vse skupaj, tako da bo garažna hiša dobila res eno zelo sodobno obliko, mislim, da bo ena med najlepšimi, ne zgolj samo v Mariboru, ampak tudi v širši regiji. Ampak bistveno je pri vsem skupaj, da je in da zagotovo imate načrt tudi, da ostane najcenejša. Absolutno, fajn je najprej napolniti, ne? Ja, sej na tem delamo, ne, v bistvu, ker zdaj vemo, ker ogromno ljudi pač enostavno še tega do zdaj ni vedelo. Popoldanski čas je zagotovo še veliko priložnosti, dopoldan se je dokaj napolno, čeprav še sprejemamo abonente, ampak vse manj zato, ker se morajo počasi zaključiti dopoldanska, lahko tista med tednom kapaciteta, je pa zagotovo za popoldanski čas, pa večerni čas je veliko priložnosti in naravno tukaj vabimo naše, obiskovalce, da se nam pridružijo. In seveda vse informacije najdejo tudi na spletni strani, če koga zanima, garažne hiše Lent oziroma mestnih nepremičnin. In jaz imam eno idejo, gospod Šmigoc, in sicer recimo, jaz mislim, da je fajn, da se menimo, samo da bi lahko to še bolj približali. Bi bilo fajn, če bi nekomu od naših poslušalk ali poslušalcev recimo dali zastonj parkiranje, pa ne zdaj recimo tak, za en teden ali pa ne zdaj, ampak tako 24/7 za celo leto, recimo. Ali je to izvedljivo? Zdaj, če se tako meniva, pač sva slučajno vetro. Meni se zdi to fajn. Brez pritiska. Hvala, da ste me potegnili za jezik. Pravzaprav sem to tako planiral, ker drugače ne moreš priti nag v radio, da moraš nekaj že ponuditi. To se to zdaj počnemo. Tako da odločili smo se, da bi ponudili enemu izmed vaših poslušalcev, ki bo seveda verjetno sodeloval v kakem vašem paketu. Brez skrbi, ki ga znate napraviti. Paket M, ne bi dali L, dali bi M med tednom, torej tisti od 7 do 22 ure. Tako, ta bistveni, ne? Ja, in to celoletni paket. In dali bi še zraven za nameček, zato ker smo že ravno tukaj v studiu, še en paket N, to pa tisti nočni, za tisto pohajkovanje po Mariboru, od 18 do 7 ure, vse dni v leto in tudi tega bomo podelili na letni. Bravo. Se pravi tudi za tiste, kot ste rekli,
nočno utrujene. Ne? Ja, če rabi kdo, Pač kakorkoli, ali karkoli. pa predvsem, če ima lep avto, pa bi rada je na suhem po noči, pa da se felne ne omažejo. Pa vse to. Ampak ker je to tudi logično, ne? In je to tudi super ideja, ker v bistvu tudi, čez dan te tak ni, pa si naokoli, imaš pa lepo vedno zvečer in po noči avto parkiran v garažni hiši. Ampak dovolite, da povem, da je tak nočno parkiranje samo 50 centov in da je tudi v nedeljo samo 50 centov. Tudi da, ko gledam nogometne tekme in gledam tako, ko je avto po mestu, si želim, da bi bila garaža v nedeljo bolj polna, ker bi lahko bila, ker je 50 centov tako malo, pa ziher je, ko oni točejo, strele rezajo, ko po nogometnem stadionu narijo, je v bistvu najboljše, če je avto lepo na varnem. Ne? Plus lepi šprancirje gor do stadiona, v bistvu, ne, ali pa kamorkoli. Ja, nič bomo to naredili, najlepša hvala, gospod Ranko Šmigoc. Sej, kot vedno, ko pridete, se pogovarjamo o samih pozitivnih in lepih stvarih in lepih načrtih, tako da naj tudi tokrat pač zaželimo, da bi se jih vsaj pa uresničilo. In to že letos. Lepa hvala in dober tek zbuhli. Ja, hvala lepa tudi za to.